Frau Volk, du bist am Novrischowo Kamera. Scope Cam. In tudi hitri video, nekaj posebenega, pa je noter, pa sem dobil in tako dalje. Ne. Kjele je pošiljatelj, se lahko preberete. Novriš, bla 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 bla, ok, se to, to je to. Gremo zdaj kaj v paketu. Ne. Tule je mount za na daljnogled. Tu sem dodatno naročil. Fuxir Legend 2. Zadaj. Vemo, kaj imamo. Se drugač sem že odpakiral iz tole. Ker se nisem mogel zadržati, da ne pogledal. Ne. In da mu pogledal. Tole je kamerca. Če je velika. Kot projektor je. Idemo naprej USB za na računalnik. Kot sem že rekel, sem že odpakiral to. Noter pa. Nosilc. Nosilci. Tale nosilci za kamero. Tale pa je pa za, za narej. Zdaj tole bo skup sestavil. Pride. Tako. Luk na skupin. In zdaj, kaj vam to sestavljeno? Na... Gleda takole. Zapreš, da nastaneš, še zapreš, še za bolj razširt. Gremo dalje, ko je kamerca zmena. Sem že prej pokazal SD kartico, sedaj sem not. SD kartica. SD kartico sem dal not. Se pa še navodila, kako se s kamerco dela. Kitajsko, to nas ne zanima. Tako je nekaj izgleda. Tukaj pa piše za Google Play, trgovina Play, za Foxeer aplikacijo, kar sem mi že to dal gor in bom tudi pokazal. A, še tole. Kaj je tale mount? Takole je. Daže na ogled, montiraš, tukaj imaš rail. Pol pride nosilc za kamero. Pride takole na rail in gor tudi kamerca. Kar se tega ne nosilce za kamero tiče. Kar dobro drži kamero. Ne bo kar tako vam pala. Zdaj pa kamerce užgat. Wi-Fi. Takrat, ko zelena ločka utrepa, takrat je Wi-Fi prižgan. Zdaj bi prvi pokazal to aplikacijo. Zdaj pa na mobitel, pogledamo. Še aplikacijo prek mobitela. Zdaj če imamo tale hribček. Gor.
field of view. Zelo mi štima na navajt. Tako snima. Zdaj dal na medium. Dobro. Dal pa še na narrow. Se vidi pa kar velika razlika. Pokazal sem aplikacijo, da dela in gremo naprej. Popolnoš tukaj opcije. Paš posamezno, auto, continuous, v bistvu ko GoPro, no. Prst, timelapse. In gremo mi na video. Evo, tukaj sem iskal. Kamerca, snimo. Na 2880x2160. 24 sličic na sekundo in tako dalje. Kar je pa zame bomba, mi pa tale. 1920x1080x60 sličic na sekundo. To je zame čist dost, pa za slow motion bomba. Slike. 12 megapikslov. Bomba. Glavnem se najbolj ježi vse naštemo, no verjetno so že tam naštemali kamero, tisto glavne stvari, kakor bi mogel biti. Zdaj, če bi še se kaj sam hodil, pa moram tukaj le spremeniti. To je to, aplikacija dela, zdaj gremo pa še probati. Tarče streljati, da vidim, kako se kaj BB vidijo na kameri. Evo pa, zdaj smo zvolili. Najprej tole snajpo probil. To je Foxeer Legend. To je moja stara kamera, mi se to da v primarjavo, bom skup strelil, da vidim, kakaj je razlika. Tale ima 35 mm skolječe, ta ima 25 in gremo probat. Mu pezdi je poška. V glavnem poške v pezdi, da želim še z minimijem probal. 25 gramski BD je pa čisto vrede. Skopke imam pa na white screen aktivno. Stavžim to, da se začijo se to posebe. Fajno. Nekje približno 50 metrov. To je okolj strah. Zdaj bom pa iz white. Prestavo na narrow.
Zdaj bomo pa še na Nero probe kamero. Znamo pa na 50 metrov. Takšna je razlika med mečem, ne? Kukšna ima ta, pa tam. In jih za tega mi je strah tukaj, da ne bi bil prvo tole. Tu sem pol pa nabavil tole. Prede pregor. Slika brez tega je taka. Kaj dam tole gor, peščeto. Tudi tak. Skoč sem ne poznal tudi razmišljen. To je to, kar se tiče tele kamerce. Probaj smo testirali, smo. Dobro je, vredno svojega denarja in to je to. Hvala za ogled, še vidimo drugi. Adio.